leta si pa še na morju? Za dan, dva. Ljudje v bistvu obstajamo le, če dolujemo misli drugih, če odsevamo, če se podvajamo drugih. Še predmeti živijo na tak način, čeprav načeloma niso živi. To me je res presunilo. Še nekdo, ki ga ni, še naprej deluje prek svoje podvojitve. Tako zgleda, kot da bi drug drugega ugrabljali, kot da bi te dvojnike nosili sabo, ampak a ni to ljubezen? To ljubimo vse. Kaj daš nekomu? Ali to, kar se oddali od tebe in postane del drugega, to nisi ti. Tako lahko živiš več življenj, ne da bi to vedel.